naslednjič v seriji Usodno vino. Jutri gremo v Ljubljano, se dobim s Karin in te pokličem takoj, ko uredim, prav? A lahko jutri o tem prosim? Če mi nočeš zdele povedati, potem tudi jutri ne hod sem. To je poslovno srečanje. Ker poslovneži so nori na kulturo. Usodno vino v ponedeljek ob 21.30 na Pop TV.